Lepo pozdravljeni na še eni novinarski konferenci, na kateri predstavljamo še eno okrepitev in tako kot ponavadi, tudi tokrat prvo besedo predajam športnemu direktorju Zlatku Zahoviču. Dobar dan vsem. Ni razloga, da bilo kaj govorim, ker vprašanja, prosim. Potem pa izvolite za vprašanje, ki seveda jih lahko zastavljate obema. Danes je sklenjeno. Za koliko časa? 2 leti. Morda prvi vtisi ob tudi podpisu pogodbe, Prok. Lepo zdrav vsem skupaj. Prvi vtisi so odlični. Jaz sem vesel, da sem podpisal za Maribor. Pripravljen na novi izziv v moji karieri in komaj čakam, da se pridružim svojih igralcev na pripravi in da se vse skupaj začne. Hvala, Rok. Naslednje vprašanje. Mi mali borčani se hitro dogovorimo. Za Roka, kar tak velik ovinek ste naredili z enega brega Drave na drugo, pa Muti, čisto tako, kar vam mogoče pomeni vse te prehojne poti, ki ste zdaj iz železničarja v teh progledi prišli v mali bor. Pa dobro, pomeni ogromno, ker vemo, da vsak Mariborčan ima željo, da enkrat zaigra za Maribor, tako da mogoče se to zgodilo kasneje, kot bi se lahko, ampak zdaj sem tu in sem vesel, da sem tukaj. Ti za to bo prvo, pa imam jaz Zeus. Ga še čaka. Hvala, naslednje vprašanje. Če, ja? Pa dobro, to, kako bom sprejeti, to je pač manj pomembno zdaj, kako bo ljudje odreagirali bojo, jaz vem, kaj se narejo tam in bomo videli. Hvala, še ja. Kakšno vlogo svoje pričakujete v Mariboru tudi sedaj, s Robom Pidom? Da, mislim, vlogo bomo videli, kakšno bo mi narejo trener, pač jaz mislim, da lahko svojim izkušnjam in kvaliteto dosti pripomorem ekipi in tako da pričakujem normalno, da bom igral, da sem zboril za mesto in da bomo dosegli uspehe skupaj. Ja. Mogoče za vas, veliko krat se je govorilo o tem, da boste prestopili Maribor, pa ko niste, tudi da so bili neki pogovori, kaj je zdaj drugače v primerjavi za preteklost, zakaj zdaj je prišlo do govora včasih, oziroma pred tem pa ni. Dobro, o tem zdaj ne bi preč govoril, zakaj ni prišlo. Zdaj smo se dogovorili, tako sem rekel, vesel sem, da sem tukaj in pomembna je zdaj prihodnost, ne preteklost. Zlatko. Ja, preteklost Maribora v finančnem stanju ni bila na... Smo šli korak po korak na takem nivoju, da bi se lahko privoščili takšnega igralca, talenta, kot je Rok. Mi smo v tistem trenutku ponudili tisto vse, kar lahko, je bilo premalo in šel svojo pot, jaz ga razumem, ampak evo, zdaj je tukaj. Hvala, ja. Rok, čakajo vas zdaj kvalifikacije za Ligo prvakov, ki je največ prejšnji leti z ekipom, ki je vendar bolj navajen na teh evropskih tekem, kako gledate na to, kako pričakujete, kako optimistično? Dobro, če pogledamo rezultate Maribora v zadnjih letih v Evropi, normalno, da je optimizma veliko, tako da jaz osebno pričakujem, da bomo igrali vsaj v Evropski ligi. In tako da jaz bom naredil vse, da pripomorem te ekipi, da pomagam in jaz upam, da se bomo skupaj vrstili. Za Zahoviča, čim je Rok Trnavet dodana vrednost Maribora? Dodana vrednost je sigurno v tistem zaključnem pasu, tisto, kar on je, kar ima najboljše, se pravi tudi z drugega plana se odlično vključuje v 16-metrski prostor, prekinitve, se pravi kvaliteta več, prava številka 10. Bilo zdaj smo imeli vrhunske igralce, se pravi Vršič, in to vlogo, dokler je lahko, dokler se na biološko ura ni bila odlično delal, tudi Tavares je v tej vlogi odlično, seveda prišlo je do počasi do spremembe, kaj je normalno, in Krona oziroma Rok
bo ta dodatna vrednost si pričakujemo in smo pripričani, da bo. Ja. Dobro, pravi sprejem še bom verjetno doživel pol na samih pripravah, ampak sem tu z nekaterimi igralci v kontaktu že odprej, tako da normalno, da ti dosti pomeni, da te zdaj sedani so igralci cenijo in normalno je to neka spodbuda za mene. Rok v evropskih reprezentancah pravda včasih malo drugačna miselnost, ko pri nas igrajo tudi igralci, ki so mnogo starejši od tebe, in igrajo dokler lahko, ne? Imaš ti ambicije še, da bi zaigral za slovensko reprezentanco in koliko si to želiš? Pa normalno, da si vsak igralec želi, da bi igral. Jaz mislim, da ne igrajo tu leta vloge, če igraš ti dobro, normalno, da si mogoče zaslužiš oziroma da bi rad igral, tako da ja še te reprezentance nisem opustil. Ja. So ostale določene ponudbe, ampak nekako so me uspeli Mariboru prepričati, da pridem. Tudi sam sem si želel, tako da mislim, da je bila to moja prva izbira. Ja. Mogoče to, vedno ste bili na derbi, izpošljivi do Maribora, niste postavljali za zadetkom, vendar nekateri navijači pa vas niso najbolje recimo prenašali v zelenem dresu, tudi kaj poletelo. Kaj pričakujete, kaj se bo zgodilo? Zato, ker so se ga tužili. No, dobro, to je normalno, to spada k temu. Pač normalno, če Mariborčan igra v Ljubljani, da je to, da nekateri ljudje razumejo, nekateri manj, ampak to je del nogometa in je povsem razumljivo. Ja. Še za športni direktor, kako recimo so vam pomenili, da 4 leta v Evropi, danes pa res gojim izpoštljiv odnos do Maribora, če pa bi interesu? Ni ga Mariborčana, ki ne goji spoštljiv odnos do kluba, tako da Rok ni izjema, je samo potrditev. Rok, za koga ste navijali v finalu pokala? Naslednje vprašanje. Katero številko ste se izbrali? Številko 7. CRKR7, ne? Še kakšno vprašanje? Ja? Mogoče za svoje direktorje. V celju so videli tudi Marlon Kapo, začela se nekaj namigovanja. Je mogoče kaj na tem, da bi se Marlon vrnil v klub? Ne, ni na tem nič. Enostavno, mi imamo en odnos do igralcev, do vseh ljudi, ki delajo, do navijačev, res spoštljiv, oni nam to vračajo in v vsakem trenutku se radi vračajo v naše mesto, v naš klub. In smo veseli. Ja. Ja, bom tako odgovoril, bojim se, da ne, da ni konec. Ker zaprašal, če so ukrepitve še kakve mišljene, kako z nas? Ja, bojim se, da ne. Bojim se, da na poved za Evropo prihaš. Bojim se, da ne, zaradi tega, ker je to povezano z odhodom. Hvala. Če ni več vprašanj, potem Rok dobrodošel v vijolični družini in seveda obligatorno še predaja adresa za slikanje Adidasov. Tukaj.